Medtem ko je lani letovalo okoli 1650 otrok, pa jih bo zaradi zmanjšanja sredstev letošnje leto nekoliko manj. Lanski obisk je bil najvišji v zadnjih 10 letih na račun dodatnega subvencioniranja občin, tako da je res večina otrok, ki so želeli pri nas na počitnice, lahko šla. Letos je teh sredstev trenutno manj kot lani, tako da upamo tudi, če bo večje povpraševanje, da bo kje katera občina še lahko namenila dodatna sredstva. Zveza prijateljev mladine organizira letovanje na domu Miloša Zidanška na Pohorju. Največje letovanja so v Poreču v njihovem domu Virc, kjer letno letuje okoli 1500 otrok, ter počitnice z učenjem nemščine v Marburgu in izletom v Pariz. Kako se lahko otroci udeležijo tovrstnih počitnic? Starši jih prijavijo z našo prijavnico. Objavljena je na naši spletni strani. Imajo jih večina svetovalnih služb oziroma osnovnih šol v Mariboru in okolici. Tudi pri nas so na razpolago. Tako da prijavnico izpolnijo, jo prinesejo v času uradnih ur, če želijo, da jim tukaj vse takoj obračunamo, drugače lahko pri nas v pritličju dajo vsak dan med 8 pa 16 uro, lahko pošljajo skenirano po mailu ali po faksu ali po pošti, je pa potem tudi odvisno od subvencioniranja občin, kjer želijo veljavljati subvencioniranje, je to vezano na njihovo stalno bivališče, tako da te okoliške občine oddajo pri svetovalnih službah na osnovnih šolah v njihovi občini. Med samim letovanjem poskrbijo za zanimiv dnevni program. Vsak dan je nekje do 2 uri ustvarjalnih delavnic oziroma različnih tematskih, vsak večer večerne prireditve, potem so predstavitve ali raznih športov, kulturnikov, kakšni gostje, glasbeni jih obiščajo, tako da se veliko dogaja. Otroci in mladostniki se počitnic vsako leto bolj veselijo in tisto, kar jim je najbolj všeč? V bistvu druženje s prijatelji. Ne? Otroci gredo v bistvu s svojimi vrstniki, na morje brez staršev, 11 dni so v skupinah 10 do 12 otrok z našimi prostovoljci, tako da največ je to. No. V bistvu Poreč potem še morje, na Pohorju je zelo zanimiv program, veliko je gostov, tako da to so te stvari, ko jih najbolj potegnejo. Za prostovoljce, ki bi želeli biti del ekipe, pa vsako leto v februarju pripravijo tudi interni razpis. Imamo pedagoška vodstva, vsaki izmeni, potem opravijo z njimi razgovore, nekako se formirajo v maju te izmene skupine, začnemo 11. maja z usposabljanji, vsak začetnik je prvo leto pri nas opravi 23-urno usposabljanje, ostalo so potem pa še priprave na letovanje po posameznih terminih. Poletne počitnice so praviloma lep čas doživeti in za nekatere otroke je to edina priložnost, da gredo na počitnice tudi na morje. Pedagogi, ustvarjalne delavnice, sprehodi po Pohorju, kopanje v morju, športne in družabne igre ter izleti s prijatelji ustvarjajo lepe spomine za vse življenje.